Dobro dan in en res lep, prijazen pozdrav v naših julijskih štirih tačkah. V zadnjih dveh oddajah smo se spominjali naše 17-letne jorkice Zoje, danes pa vam s posebnim veseljem predstavljam njeno naslednico, našo malo pikico Loti Lav. Mala Loti je prišla k nam čisto nenačrtovano. Mesec po smrti naše 17-letne jorkice Zoje smo slučajno izvedeli, da je v enem leglu po nekem čudnem naključju ena samička prosta. Tisti trenutek smo se z vzrediteljico Anjo Fabijani zmenili, da pridemo male jorkije samo pogledat, saj so bili doma, čisto blizu nas, čeprav se prej nismo poznali. Prvi trenutek, ko smo zagledali male jorkije, smo vedeli, da bo ena punčka naša. Kar nekako smo verjeli, da nam jo z druge strani Mavrice pošilja naša Zoja, saj na ključi ni pravijo. Ime smo ji dali Loti Lav, saj je mala pikica v naš dom, naše življenje in naša srca prinesla veliko ljubezni, veselja in sreče. Tudi Hana jo je takoj vzela za svojo in res nam je lepo skupaj. In seveda si bo, tako kot vse naše psičke do sedaj, tudi Loti sama služila svoj kruh, saj je že postala maskota naše oddaje in bo tako z nami in vami v vseh naših naslednjih oddajah. Takole pa je bilo že drugi dan, ko je prišla Loti v naš dom. Naša berenka Hana jo je takoj vzela za svojo. Če si beštro okuža, ti dolgi jutrni sprehodi ne uidejo, ampak v veliko veselje vseh nas. Loti malo teka sama, malo jo nosimo in se imamo vsi fino. Pejmo, pejmo, pejmo. Pejmo. Gremo, gremo. Dnevi z mladičkom so nekaj najlepšega. Če pa je zraven še naša Hana z najlepšim značajem na tem svetu in pisane žogice, pa sploh.